Dobrodošli v družbi Sportkluba, dobrodošli v družbi Prve lige Telema. Predstavljamo vam novo epizodo magazina Podprečko. Letošnja evropska sezona se bo zlatimi črkami zapisala v slovensko nogometno zgodovino. Obudili bomo spomin na letošnje uspehe Olimpije in Celja. Z izzivom Podprečko se bo pomeril Žorž Silva. V rubriki 10 kratkih s trenerjem smo neuspešno in zaman lovili stratega Celja in Maribora. V Kopru pa nas bo gostil Sandro Jovanović, ki je bil v tej sezoni vpoklican tudi v člansko reprezentanco Slovenije. Zgubljati preveč besed, ampak ja, počutim se dobro. V iskanju novega mojstra našega izziva Podprečko smo obiskali Ljubljano. Tule pred Stožicami smo v družbi Žorža Silve. Žorž, thank you for participating in our challenge. The challenge is balls are on different positions and you have to put them all into the nets. It, as I said, sounds easy, but we will see how it will go. George, that's the pressure of being first on the table, right? A little bit, but I handle good with the pressure. Nice one. Easy. Ah. And now I lose 10 points if I risk this one, Yeah. And you double if you score. but I'm first. I'm gonna risk it. Good one. Josh, 30 points. How did you see the challenge? Was it hard enough, not hard enough? I think the easiest I failed, that is the first one, but it was good. Always can be better, but 3 on 2 it's good. Okay, it's a challenge for, let's say, winning the points, winning our challenge, but probably more important is to score from positions like you did against Primorje. That's the thing that really counts. Yeah. That's the thing that really counts, it's true. To win here, it's also important, but the main point is the championship. Thank you very much. Thank you. Preverimo, kam se je na lestvici našega izziva uvrstil Žorž Silva. Evropska sezona, kakršne še ni bilo. Ob koncu poletja so se za evropsko jesen borili kar 3 slovenski klubi. Uspešna sta bila 2, Celje in Olimpija. Olimpija je postala prvi slovenski klub, ki je kot neprvak preživel kvalifikacije. Celjani pa so postali 4. slovenski klub v zgodovini v skupinskem oziroma ligaškem delu evropskega tekmovanja. V ligaškem delu smo posledično 12-krat stiskali pesti za slovenska kluba, razveselili smo se 5 zmag. 3-krat je slavila Olimpija, 2-krat Celje.
Zmaji so se z 10, grofi pa s 7 točkami veselili uvrstitve v izločilne boje. V njih je do te sezone Slovenijo, takrat v Evropski ligi, predstavljal samo Maribor. Tudi evropska pomlad pa je bila izjemna. Žreb je v play-offu za osmino finala Olimpiji namenil Borac, Celju pa Apoel. Aktualni državni prvak je na prvi tekmi doma remiziral z 2-2. Olimpija pa je v Banja Luki žal izgubila z 0-1. Na povratnih obračunih je bilo vse odprto. Varovanci Alberta Riere so sanjsko odigrano tekmo in zmago z 2-0 v gosteh dvignili vstopnico za osmino finala. Olimpija pa je doma žal le remizirala in končala evropsko pot. V osmini finala so Celjani izvali švicarski Lugano. Doma so slavili z 1-0. V gosteh pa v pravi drami spisali novo pravljico slovenskega nogometa. Zmagovalca para so dali kazenski streli, uspešnejši pri izvajanju pa so bili Celjani. Nagrada za zgodovinsko zmago, 2 tekmi s Fiorentino. Italijani so na razprodanem stadionu z dežele trpeli. Riera ni odstopal od svoje nogometne filozofije, na koncu pa je odločila individualna kvaliteta. Fiorentina je v knežjem mestu slavila z 2-1. Pred povratno tekmo je Albert Riera še enkrat napovedal odprto igro in lov na zmago. Celjani niso bili daleč od uspeha, a so se na koncu navkljub sijajni predstavi in remiju z 2-2 poslovili od Evrope. Sezona 2024-25
Sezona, ki se je z zlatimi črkami zapisala v zgodovino slovenskega klubskega nogometa. Hvala vsem, ki ste jo preživeli v naši družbi. V nadaljevanju. Podali se bomo na Štajersko, v Kopru pa nas bo gostil Sandro Jovanović. Z odličnimi igrami v dresu Aluminija v prejšnji sezoni si je Sandro Jovanović zagotovil obstanek med elito. Zdaj napaka pri Celjanih, priložnost za Aluminij, ki prihaja do vodstva Sandro Jovanović. Šumarji so se sicer od prve lige Telemach poslovili, nekdanji član tudi velenjskega Rudarja pa se je preselil v Koper. Kako zaenkrat ocenjuje to odločitev? Jaz bi rekel, da zaenkrat kar pozitivno, no, škoda teh poškodb, ampak ja, mislim, da imamo še dosti dela, da je še ne moramo oceniti za pozitivno, ampak smo na dobri poti. Ja. Koper se je v preteklosti že večkrat izkazal kot dobro okolje za razvoj nadarjenih igralcev. Kaj nam lahko zaupa o okolju, kjer je naredil še korak naprej Sandro? Življenje tu, mislim, da ni potrebno trenutno zgubljati preveč besed, ampak ja, počutim se dobro in sem se res znašel v tem okolju. Pa v bistvu sem vse že vedel, kar sem v bistvu moral vedeti in zaenkrat me ni še nič presenetilo. Kanarčki so v zadnjih letih skoraj vedno bolje igrali jeseni kot spomladi. Kje vidi razloge za to? Ja, osebno, glede na to, da je to moja prva sezona, sem pa videl, ja, da je Koper naglo popustil sploh lansko leto. Ampak upajmo, da temu ne bo tako letos. V glavnem ga je v tej sezoni vodil Oliver Bogatinov, nedavno pa je njegovo mesto zasedel Slaviša Stojanović. Kako je trenerska menjava vplivala na ekipo? Sam v bistvu še nisem izkusil nekih drastičnih sprememb trenerjev sredi sezone, ampak ja, včasih je to potrebno, so ocenili ljudje na položaju in ja, včasih je ta sprememba dobrodošla in upam, da se bodo stvari obrnili navzgor. Športni direktor Ivica Guberac je v tej sezoni sestavil zelo zanimivo zasedbo, v kateri je tudi kar nekaj kvalitetnih tujcev. Tako slačilnico opisuje Sandro. Ja, imamo par starejših igralcev, ampak mislim, da kot celota trenutno delujemo zelo dobro in v bistvu je zelo veliko karakterjev različnih, ampak mislim, da se dobro dopolnjujemo. Sandro si bo aktualno sezono zavedno zapomnil tudi zaradi vpoklica v člansko izbrano vrsto. Kako je sprejel tudi nekoliko presenetljiv klic selektorja Matjaža Keka in kaj je izkusil v druženju z najboljšimi slovenskimi nogometaši? Ja, v bistvu sem bil šokiran tudi najbolj sam. Ampak ja, z nogometa se stvari odvijajo iz danes na jutri in moraš pričakovati nepričakovano. Ja, jaz bi kar rekel, v bistvu, da je to za mene bil nek drug svet. V bistvu sedeti na večerji z igralci, ki si jih spremljal pred parimi dnevi po televiziji na najvišjem možnem nivoju, je res neka zelo, zelo dobra izkušnja. Navzven deluje, da so reprezentanti izjemno povezani in da v slačilnici vlada izjemno vzdušje. Kako se je Sandro uspel vključiti v ekipo in katero pesem je zapel na krstu? Ja, sam sem
prišel mogoče malo bolj z rezervo, nisem v bistvu vedel, kakšen bo odziv od njih, ampak ne, so me res sprejeli, kot da sem z njimi že bil večkrat. In ja, če se vam zdi, da se šalijo navzven, moram potrditi, da je tako tudi z njimi, no. V Dolini Tihi. So zapeli s tabo ali so ti prepustili solo, kar celotno pesem? Začel sem sam, na to se pa mislim, da kar vsi pridružili. Glavna zgodba poletja bo zanj zagotovo evropsko prvenstvo selekcije do 21 let. Mlada reprezentanca je sledila poti članske izbrane vrste in se preko kvalifikacij uvrstila na zaključni turnir. Zelo, zelo velik uspeh za slovenski nogomet in članska in v 21 reprezentanca. Mislim, da obe generacije premoreta res veliko in ja, upam, da bomo na Euro pustili dober pečat. Še pred turnirjem mladih reprezentant stare celine pa ga s Koprom čaka oster boj v prvi ligi Telemach in pokalu Pivovarna Union. Kakšni so cilji Kanarčkov? Definitivno mislim, da je skupni cilj Evropa, mislim, da tega ne skrivamo več in mislim, da je to edini in glavni cilj. Trenutno, ampak ostaja nam tudi pokal, v bistvu še 2 stopnice, no, in upam, da tudi tam končamo pozitivno. Ob koncu druženja nam je Sandro zaupal še eno zanimivost. Vajeni smo ga igrati na številnih položajih, v poklicu reprezentanco pa mu je prinesel levi položaj v obrambi. Kje sicer najraje igra? Ja, lani pri Aluminiju sem res prav tako igral več pozicij. Ampak mislim, da se tudi tu na položaju levo dobro znajdem in moram reči, da mi zaenkrat kar ugaja položaj. Sandro, hvala za pogovor in vso srečo v lovu na zastavljene cilje. To je za tokrat vse. Hvala vam za vašo pozornost. Uživajte v prenosih prve lige Telemach na Sportklubu in prisrčen pozdrav do prihodnjič. Go.